Danes boste gledali predstavo Dorian Gray, v kateri glavno vlogo prevzema mlad fant, zelo lep mladenič, Dorian Gray, ki je tudi zelo bogat, sicer dedoval je. No, ta mlad fant je svoje rano otroštvo preživel v družbi takšnih starih, grdih, bogatih žensk, takšnih natupiranih z trajno, napudranih, našminkanih in silno naparfumiranih. Dišale so nekako tako kot parfumerija v trgovini Müller. Delali smo pač po besedilu Doriana Greja, ker je zelo dolgo, smo se odločili najprej, da bomo jo razgledili malo na neke delce. In potem bi so delali osnove na vizualnem in prinašali skupaj tudi mi sami nekatere določene prizore, ki smo jih še predelali, pa še dodali kaj in jih pol povezali v eno lepo celoto. Ta slika bo postala več mlada. Nikoli ne bo starejši od dana tega ljudskega. Slika del mene. Potem pa naredi sam seboj, kar hočeš. Slika je tvoja. To bi lahko stal jaz večno mati in bi se slika starala. Zato bi bil pripravljen, da ti vse svoje dušo bi dal za to. Ker je roman, smo hoteli neko branje ohraniti, ker da se vede roman, ne? Ja. Zato sem pač jaz brala, pa vseeno vlog je bilo toliko, da smo hoteli malo zbito, da nismo bili vsi isti. Pa smo potem malo se pomešali, en je igral eni so bili pomešani, malo sem, malo nisem, ne? Tako recimo Gregor. Ja. In pač potem je to vse skupaj nastalo. Pač amateri, pa radi se imamo in potem pač nastane nekaj lepega. No, super. Lepo. Uspešno delo še naprej. Hvala lepa. Kako slabo sem danes igrala. Slabo sem danes igrala. Grozno. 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 Si bolno? Torej. Moram bi razumeti, da ne razumeš. Kaj ne? Kaj ne razumeš? Kaj sem bilo tako slabo? Kaj sem bilo zdaj naprej slabo? Kaj je bolno? Kaj je dobro igrala? Kaj je dobro igrala? Ne, ver si bolno. Ver si bolno ne bi smela igrati. Ver si bolno ne bi smela igrati. Prva slika prikazuje neko gozdno jaso in veliko oseb, ki stopicajo sem in tja kot kakšne živali. Ta gozdna jasa, to je svet nas Facebookarjev, ki plavamo sem in tja, kjer govorimo, kar hočemo, brez omejitev. Bedaki z normalnimi ne morejo vzpostaviti kontakta, vse normalnega ne. Zveza med njimi in vama, pa so samo in izključno jaz. In oni lahko preko mene kontaktirajo z vama. Tako je pa obslednjen. Ne! Oseba! Oseba, Sebastian Stavič, ti je poslala povabila za Hamlet. Ne, to pika deli, naredi svojo meto online. Kakšna katastrofa si! Predstava prepleta in recimo glasbo v živo, igro, ples, gibanje. Tako da v bistvu, mislim, jaz tega vidika res polna različnih elementov, ne? Ja. Tako, vam je to bilo blizu, mislim. Ja, no, to je pač posebnost tega, kako Sebastian Starič dela, s plesom, z glasbo. S tem, kar pač ima, ker naši glasbeniki so pravzaprav tako nastavili, da niso res hoteli igrati. Tako da so rekli, kaj če bi mi bili band. In tako je to nastalo in... Ja, pa vse je super, ne? Ja. Gledam oči, to nisi ti, podoba se trana bledi. Spakovali. Aha. In bila je ena parodija na Facebook pač. Tako je čist jasno, a ja. Zdaj si ga opet en še, ti je bolje zada. Zdaj šlo, ti ješ... Da se bo pač poigrava. Thank you.
ja. Ne, sine. Pa kava? Nimam, sine. Potem pa jaz. Nisem več, imam. Lahko si Jack. Jaz tudi ne bom imam. Tudi ti si lahko Jack. Nekako smo hoteli spet malo dobiti temo našo, ki nas vedno nekako, ja, je okoli nas, smo hoteli nekako plesti in na drugi strani pa tudi to, kako lahko nekoga manipuliraš, ga spremeniš z vsemi možnosti in to je nas zanimalo, nekako smo to hoteli obdelati. Ne, ja, vas prosim, da so vsi tisti, ki me razumete, k meni. Skoraj vsi ste se obrnili na levo in na desno. Latentna šizofrenija. Smo delali z improvizacijami in tako je na tej podlagi pa potem nastal tekst. Pogovarjali smo si se o čem bi lahko igrali, kaj nas zanima in potem smo pa to režiserki rekli in ona se pa potem lotila dela in... Se pravi, da je bila v bistvu tema oziroma mislim pač izhodišna ideja vaša? Ja, skupna ideja bila. Tudi režiserka je malo pomagala. Zrak ni dvojine. Ni vejc, ni dvojine. Zrak. Draga publika, zdaj pa ste na vrsti vi. Odločite se za en barvni listek in ga dvignite visoko nad glavo. Zelena, modra, črna. Barva, ki jo bo izbrala večina, bo pomenila nadaljni postopek reprogramiranja Ivana. Če torej dvignete zelen listek, bomo nadaljevali s tako imenovano zeleno terapijo. Če pa dvignete modrega, pa z modro. Izberite prosim barvo, zeleno ali modro. Črne vam ne priporočamo, pravzaprav jo resno odsvetujemo. Toplo vam priporočamo, zeleno. Nekako je napisala vse režiserka, mi smo malo... Nismo vedeli, a bo pasalo ali ne, sam je pa spet nekaj novega bilo, ker še nikoli nismo delali s publiko in s tem pa nov izziv in s tem smo pa potem bili tudi zelo zadovoljni in mislim, ja, nekaj enkrat nekaj drugega. In kakšni so recimo odzivi? Recimo danes smo videli en odziv, kako je bilo recimo, ko ste igrali, ne vem, prvič pa? Ja, to je vedno različno, ne, ker publika vedno drugače reagira, ampak v bistvu pač včasih je tako, da predstava traja 45 minut, zato kar vsi zeleno karto dvignijo, ne. Dan se pa spet bo veliko dalje. Tako da, pač to je, mislim, najbolj zanimivo pri tej predstavi, da vidiš, kako publika sploh reagira. In ja, če se tudi okvarja s temo. In, ampak v bistvu je bilo so bili odzivi pozitivni, se mi zdi. Smo že veliko gostovali tudi v tujini. I am Jack! Poprečno 20 ur na dan, 3 tedne ne pretrgoma. Če še enkrat rečem Miro, uporabite elektriko! Začnite s 500 volti! No, Jack, kaj praviš? Jaz sem mala miška, saj me vsak pozna. Moja miška lukni dve ima. Radioaktivno sevanje. Sem mislil, da ga danes ne bo. Padrbač? Kar dober. Ne more se znebiti občutka, da nekaj v tej državi ni povsem prav. Ne more se odločiti, kaj je najmanj prav. Ravno, ko se mu zdi, da v svojem razmišljanju tava skozi temen tunel, nekaj čužno trešče v njegovo glavo. Pa ne ve, je omed ali le nora misel, a reče si. I feel Slovenia! Nekaj minut potem, ko ga vda silna avreola domoljubja, v njem najbolj pošteni nameni rodijo naslednjo odločitev. Postal bom predsednik države! Besedilo je nastalo ob eni priložnosti enih volitev, se ne spomnim več, kdaj točno katerih, ampak potem smo dodajali posamezne elemente, ampak ni bilo na osnovi improvizacije, delno bi se rekli. V nedelo bo referendum za pokojninsko reformo. Nedelo? V nedelo bo dež. Jaz tudi ne bom šla. Imam za pospravljati, začel je pa tako predvolilno soočenje na IT. Predvolilno soočenje? Čak, a ni v nedelo že predvolilni molk?
pa ne za ta referendum, za naslednjega. Zastavljena je zadeva, se mi zdi, tako zelo črno-belo, ampak v vsakem liku smo poskušali dodati nek eno iskrco, neki živga, neki, ne, pol takole, v takih barvah na koncu, ne. Pa res, predstavo, takole predstavo delati je krasno. Ja, ki fajn stereotipne slovenske like in razmere, to je bil cilj teksta, predstave. Ja, včasih je smešen, če kjer dejansko na odru, kako novo domislico pove, se težko zadržiš, da se ne bi smejal. Ne. Prostite, res mi je žal. Ampak jaz pa nočem biti bež, ker vem, da barve žive mi dajejo oči iskrive. Zase hočem tisto rdečo, za srce, za vino srečo. Bom znal se za ljubiti in s veseljem se opiti. Zdaj lahko sem vse glih sreča, tudi če nisem vsa pošiča. Ta predstava je tretji del predstave pod skupkom Strup, ne? Se pravi, da smo skupajali po samo novo generacijo, zdaj pa 15. bojevnik, ne? Govori o propadu človeštva na splošno. Ja. Prvi predstavi je bila to genetika, se pravi kloniranje, drugi predstavi je bil to mehanizacija ljudstva, zdaj pač vse en strašno, ne? In v bistvu pač zgodbe kreiramo sami, sami izmišljujemo in pa bolj gibalno uprizadja. Največje izhodišče mi je bil Mad Max, ne? Se pravi postapokalistično stanje, ki se pojavi na svetu, ker ni opredeljeno, kdaj se to zgodilo, kje se to dogaja, ampak se samo dogaja trenutno. Mi tudi predstavljeni smo vedeli, kje smo, zakaj smo, kaj smo. Pač vse, ki se trenutno kaja okrog mladine, je del te predstave. Se pravi, tudi revolucija, ki jo mali hočejo, smo jim zdaj, da ni nujno, da bo dobra revolucija. Ne, da lahko se kaj zgodi, kot je to ni rekel, da je šlo vse v kurac. Ne, ja, ja, no vse, to sem hotel. Lahko pregleda splošnega kaosa. Ne, zanimivo, ki tako da naši mladine bi bila radi anarhisti, samo se ne zavedali, da splošen anarhizem ne more postaviti. Tako, tako je, ko anarhizem najdeš enega, ki mora voditi ljudi, to je tako spekulitor. Ja, ja. Tega ne, ne, ki smo časom in česar, ni danes, ni jutri, si tudi. In potem je šlo vse v kurac. Kdo je kriv? Jaz sem pri tem pač projektu, ker pač živam in imam rad gledališče. Ta, še posebej ta predstava mi je bila zelo všeč, ker pač me zelo zanima pač borilne veščine. In sem tudi v preteklosti pač treniral različne borilne veščine. Naše vanje deluje po osnovnih principih, kako se deluje ostale vanje, spravo zvočno ogrevanje, to je gordo. Ja. Pri nas naredimo prvo eno uro špilo fuzbo, da se fante ogrejejo do konca. Bolje raztegovanje pa fizično delo, potem gremo pa kar na gibe. Gibe pa so gibi, ki jih jaz pobora poznamo že odprejeni, prvo pa nesta njih. Ne. Zdaj res tudi to, da pač vsak gib redi sebi, ne, svojemu telesu. Ne. Je pa eno pravilo zlato, ki je pravila pri nas, da za telo ni ujet. Ja. Pa zabava, ne. To se javno zabava, ne. Ja. Mi smo zajebali neke strikne, se zajebavamo. Kaj je to? Kaj je to? Kje je vsebina? Povej mi, kje je vsebina? Vsebina. Vsebina smo li mi. I walk, I lie, I love, I live. A s vaše lijeve strane možete vidjeti primjerice kako je rano bila podaje doktora kako je sadošli od Tolije 1888. godine, ali Tolije nikako sve, ne, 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 to je bio da.
je zapravo skupina nastala ove godine od grupa ljudi koji su već godinama zapravo u ZKM, u Zagrebačkom kazalištu mladih. I tu imamo ljudi koji imaju od 16 do 25 godina, znači raznovrsna grupa, ali se ovako po interesima i po nekakvim ono željama što bi htjeli raditi, u principu baš smo se našli jako dobro i nekako je ova zapravo cijela predstava naše zajedničko djelo, nastalo nekakvih improvizacija. A i svi smo učenici voditeljice Grozdane Lajić, tako da ona je naš pedagog koji nas je u stvari povezao zajedno. Bili smo već sa drugom predstavom iz EKM-a. U Postojni. A sad smo prvi put u Novoj Gorici. I sa ovom grupom ove postoje. Da. I nadamo se da ćemo opet doći ovdje na gostovanje. Vidimo da je publika fenomenalna. baš komentiramo najbolje publika do sad. Kako ste vi? Dobro. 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 Ali, evo, znate, kad sam ja jedno bila mlada, nije ko kad smo bili mladi. A kad sam vam ja bila mladi? Nije kako kad ste bili mlada. A nije kako kad sam bila mlada. Stala pred dvema letoma, sestavila svojo jaz in pevec. Za rok smo se odločili zaradi tega, ker je pač to zvrst, ki jo poslušamo že od malega. Prvo smo imeli je Lost Island, samo ne vem, z večini benda se ni strinjali s takim imenom in smo se bolje po dolgom času smo pač se zmislili za tako ime. Učili smo se nastopali v šoli, Vrjehali s šolo, smo pa imeli, zdaj, to je bil prvi bolj tako javni nastop. Pa solo kitarist smo nekaj džema skupaj, pa smo pa nekaj malo zapustili, pa se pa sosedno dobila. Če spontano malo. Malo se zgovarjala, da nas bobne, on pa kitaro, se rekel, da je probala, pa so še basista zdrava napurala. Yeah! Pa še Fero si premislil, tudi rekel, da bo pršel, pa so v na Facebook napisal, da rabimo pevca, ki smo ga iskali. Je pa Jaš napisal, da bo probal. Probati ne gre. Kjem sem. Jaz sem bil čist navaden, ne vem, tak pred kompom včasih mogoče kdaj zapoje. Pač, pa sem čist iz jebanci je šel malo probati. Zdaj, trije od nas smo čist iz začetka začeli. Basist, jaz pa bobnar smo iz nule začeli tako. Oni dva sta pa samo tako malo kot hobi brenka na kitaru. Na začetku smo malo preigravali te prirede, punk rock, pa smo se odločili, da gremo na hardcore rock. Moram izkrati se, projekujem. Jaz bi tako rekel, vsak je imel svoje vplive, vsak je imel svoje zgodbo za sabo.
Lester od Slaka. Doma. Ja. Led Zeppelin, mislim Black Sabbath, Guns N' Roses in najmanj. Mi smo v različki poda 13, prihajamo iz Križov, to je par Tržič. Igramo leta 2003, kde zdaj ne v 8 let, če se namotam, a imamo že kar veliko nastopo za sabo. Lahko da rekete, od danes nastop. Wow. Ja, so nekaj se nam je urajmal, ja. To, kde imamo... Ni veliko za 8 let. Ja, za take bendik smo nekaj dosti. Glavnom, ja, igramo ska punk rock, mislim, mešanco gor dol, glavnem, besedile imamo alternativne, pa da je noter dost, mislim, tudi zdaj band se je pa sproščenost, pa to, mislim, rad imamo zdaj, da je folk tudi sproščen, da je nastopo, kada mi špilamo, ne, pa da je zdaj band se je, ne, da je. Pa čeprav niso tako, niso čist brez pomenska besedila. Da. Ok, no, kaj še nije. Ja, naprimer, kaj? Mama kuha štrukle. Ta je najbolj folk. Ja. V stični, ali tako najprej za zabavo. Pol je v bistvu že kar malo zareza, tukaj smo videli, da folk dejansko to podpira. Mi smo po štirje. Najprej smo bi štirje, ali tako. Pa smo pa lepo začeli malo svoje komade delati, malo na kakšne žurke šli špilati, kam bi tudi povabljeni, šli na tekovanja, malo zmagali, šli v Belgijo, Hrvaško in tako dalje v Avstrijo. Tako, nabiramo si kilometrino, pa upamo, da bomo daj recimo probali kaj malo večjega na hodinu. Iz meseca v mesec, iz dneva v dan, kadarkoli je kaj tacga, da se nekaj pojavi, da se nekaj naredi na nov, si rečeš, ulej, mater, še bolj naprej pejmo, ne? In zmeraj probaš čim več, pa to pač pride nekam, zdaj ne vemo, kam bo prišlo to, kam nam bo pelala ta zgodba, ampak jaz mislim, da bomo kar visok pošli, če bomo skrb držali, pa še zmeraj delali na prijateljski, pa na uživanci, bolj, pa na kakšnem job varianta, ne?